Predstavil vam bom vozilo Volvo XC40, letnik izdelave 2018, 37 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, v odličnem stanju. Zadaj levo, roka, vzmet ter blažilnik. Vse je odlično ohranjeno. Prav tako na desni strani, roka, vzmet ter blažilnik. Vse je odličnem stanju. Manšete, zadaj desno. Vse odlično ohranjene. Prav tako na desni strani. V odličnem stanju. Zadnji diferencial, prav tako, brez poškodb, nikjer ne pušča, odlično tesni. Rezervoar za gorivo je odlično skrit, zelo dobro zaščiten in brez poškodb. Zaščite podvozja na levi strani ter na desni strani so vse brez poškodb. Ponjava pod motorjem, prav tako nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb in brez prask. Platišče spredaj levo, brez poškodb, brez prask. Pneumatika letnik 2018, s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, odlično ohranjeno, prav tako brez poškodb. Pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Odbijač zadaj, odlično ohranjen, brez poškodb. Vozilo ima nameščeno električno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Prag vozila, na desni strani brez poškodb. Platišče spredaj desno, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2018. S 6 mm profila.